Der Jude, der seine Zeit als gekommen erachtet, um das auch an uns zu vollstrecken, dass wir in Sowjetrussland alle schaudern sehen und erleben mussten. Wir haben das jüdische Paradies auf Erden nun mehr kennengelernt. Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o holokaustu in o njegovem začetku. V naslednjih posnetkih pa bomo govorili tudi o angelu smrti, Auschwitzu, o življenju ljudi v taboriščih in ostalih stvareh, ki jih je holokaust prinesel. Po vsem svetu je beseda holokaust postala simbol terorja, genocida, groze in strahu. Za holokaustom so začeli Nemci. Vendar kaj pomeni holokaust? Holokaust sta v izvoru dve grški besedi. Holos pomeni celota, kaustos pomeni zažgan. Začel se je v letu 1941 in je trajal vse do konca vojne leta 1945. V začetku 20. let prejšnjega stoletja je bila nacistična stranka Nationalsozialistisch Deutsche Arbeiterparty oziroma NSDAP ena izmed mnogih radikalnih političnih skupin, ki so v Nemčiji pridobile podporo zaradi nezadovoljstva javnosti za izidom prve svetovne vojne. Izguba ozemlja na vzhodu, številčne omejitve vojske in mornarice ter končno gospodarska kriza s svojo uničujočo hiperinflacijo. In prav to je med ljudmi krepilo prepričanje, da je situacija posledica dogovarjanja zloveščih sil, katerih cilj je uničiti Nemčijo in državi oduzeti njen status vele sile. Večina Nemcev, ki se je leta in leta hranila z nacionalistično propagando, ni dvomila, da ima Nemčija božansko pravico do tega statusa. Priljubljenost nacistov je izhajala predvsem iz natančnega branja javnega razpoloženja. Sprejetje programa, ki je združeval paleto nacionalističnih, socialističnih in antisemitskih sloganov in človek, ki je prepričal ljudi v več vrednost Nemcev in primerjal Žide z plevelom, je bil karizmatični voditelj z imenom Adolf Hitler. Začetki Hitlerjeve kariere niso napovedovali njegovega kasnejšega uspeha. Ko je po neuspešnem poskusu državnega udara v Münchnu 1924 in je kasneje moral oditi v zapor, ki ga je tudi zapustil predčasno, se je nemško gospodarstvo ravno vračalo v ravnovesje. Demokratični sistem Weimarske republike pa je kazal znake stabilizacije. To je bistveno zmanjšalo dovzetnost Nemcev do sovraštva do Židov in ostalih ljudi. Hitler se je zato osredotočil na obnovo partijske strukture in krepitev lastne podobe brezkompromisnega, a odgovornega politika. Potem je čakal na svojo priložnost. Prišlo je dovolj kmalu, z začetkom svetovne velike recesije leta 1929. Gospodarska kriza je pustila milijone brezposelnih in mnoge Nemce postavila v resnično negotov položaj. Ker liberalne politične stranke očitno niso bile sposobne obvladovati krize, so se volivci izkazali za pripravljene podpreti vsakogar, ki bo prepričljivo razložil vzrok zloma in predlagal rešitev. Najbolj obupani med njimi so to videli kot pravo izbiro med komunisti in nacisti. Prvi je krivdo za recesijo pripisal velikim podjetjem in opozoril na razredni boj, ki so značilna kapitalističnemu sistemu. Čeprav so te razlage zagotovo nekatere prepričale, so bile preveč zapletene in abstraktne, da bi pridobile večino javnosti. Nacisti pa so imeli enostavnejši odgovor. Vsega so bili krivi Judje, ki so bili kapitalisti in komunisti hkrati. Nacisti so trdili, da bo oduzem Judom njihovega vpliva na gospodarstvo in državno upravo samodejno voljo do povečanja blaginje in povrnenega občutka socialne varnosti. Poleg poziva k zmanjšanju vloge Judov je Hitler Nemcem ponudil razmeroma dobro vizijo nacionalne veličine, v kateri sta zgodovina in geopolitika Nemčije namenila vodilno vlogo v Evropi. Ta vizija je mnoge spravila v jezo in sovraštvo proti drugim narodom. Ne samo Židje, Romi, ampak tudi Slovani. Vse, kar ni nemško. Povrnitev ozemlja, izgubljenega med prvo svetovno vojno, vrnitev vseh Nemcev nazaj v matično domovino iz sosednjih držav, v Nemčijo. In Nemčija mora biti država nad državami. Na to je sledilo še poveličevanje Nemcev. Nekateri Nemci so zadovoljstvo sprejeli dejstvo, da obstaja verodostojna znanstvena utemeljitev njihovega prepričanja o svoji večvrednosti. Da bi to vizijo uresničili, bi morali Nemci samo zbrati vso moč naroda in se podrediti vodstvu Adolfa Hitlerja, ki je po njihovem mnenju vedno najbolje vedel, kaj je treba storiti in je po njihovo imel vedno prav.
Kljub Hitlerjevim upanjem NSDAP na svobodnih volitvah nikoli ni dosegla rezultata, ki bi omogočil samostojno vladanje. V Nemčiji so obstajale stranke in družbene skupine, ki so nasprotovale nacističnim ciljem in brutalnim metodam, ki so jih nacisti uporabljali v političnem boju. Vendar se je izkazalo, da imajo ti nasprotniki premajhen vpliv. Januarja 1933 je predsednik Hindenburg imenoval Hitlerja za kanclerja Nemčije. To je bila prelomnica in začetek konca v zgodovini Weimarske republike. Ko so nacisti prevzeli nadzor nad državnim aparatom, predvsem nad policijo, je nacistom v nekaj mesecih uspelo suspendirati državljanske svoboščine, likvidirati neodvisni tisk. In nemški judje so z nelagodjem opazovali ta razvoj dogodkov, a brez pretiranega pesimizma. Tako kot mnogi tuji opazovalci so antisemitizem in NSDAP razumeli kot zgolj populistične volilne slogane, katerih namen je bil mobilizirati skrajno desno volilno telo. Obstajalo je vse splošno pričakovanje, da se bo Hitler, ko bo osvojil oblast kot politik, osredotočil na aktualne probleme. In se bo distanciral od takšnih nesmiselnih predsodkov. Kmalu pa se je izkazalo, da novi Führer Nemčije antisemitizem jemlje preveč resno. Bojkot judovskih trgovin je bil v Nemčiji organiziran 1. aprila 1933. Od takrat naprej so redno izhajali zakoni in predpisi, ki so judom sistematično omejevali državljanske pravice in njihovo vlogo v gospodarskem življenju. Zakon o reorganizaciji javnih uslužbencev je povzročil odpuščanje judovskih uslužbencev državne in lokalnih oblasti. Nurembergški zakoni iz leta 1935 so uvedli prepoved mešanih porok in zaostrili definicijo, kaj je žid v rasno-pravnem smislu. Nazadnje je vrsta predpisov konec leta 1938 odobrila arianizacijo, z drugimi besedami za plembo judovskih podjetij. Množica ločenih sodb je judom oduzela sposobnost delati kot novinarji in umetniki. Dela judovskih pisateljev so javno sežigali, judovski mladini pa je bil omejen dostop do izobraževanja. Nekatere od teh omejitev so imele škodljive posledice. V tej situaciji so se nemški judje lahko zatekli le k moralnemu prepričanju, poudarjanju skupnega jezika in kulture, ter navajanju judovskih izumiteljev, znanstvenikov in vojakov, ki so dali svoje življenja za Nemčijo med prvo svetovno vojno. 9.10.1938 se je zgodila kristalna noč, ko je bilo na stotine sinagog in na tisoče trgovin in stanovanj izropanih in požganih. Na desetine judov pa je bilo ranjenih in na tisoče so poslali v koncentracijska taborišča. Preganjeni judje so poskušali najti varna zavetja v tujini. Izseljevanje do leta 1938 je zmanjšalo število judov v Nemčiji za približno 170 tisoč, od skupaj več kot pol milijona. Nažalost so v tem času številne države, med njimi ZDA in Velika Britanija, uvedle omejitve za begunce. Zaradi tega tudi tisti judje, ki so izrazili željo, da bi zapustili Nemčijo, tega pred začetkom vojne niso mogli storiti. In so posledično umrli v taboriščih smrti na vzhodu. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan!